Sveže tiskan Svet 24 prinaša. Se na desnici res pripravlja nova stranka in kdo bi rad konkuriral Janezu Janši? Obljube župana Fištravca o novih delovnih mestih v Mariboru se vse bolj sesuvajo v prah. Nova afera v kobilarni Lipica. Je trenerka res mučila živali ali je bilo vse skupaj potaknjeno? Žalostno, Anžeta Oblaka iz šova Gostilna išče šefa preganja boleča družinska skrivnost. Svet 24. Od ponedeljka do sobote. www.svet24.si